Trenutno se v Sloveniji mudijo legendarni ameriški Golden Gate kvartet in argentinski Opus 4, kar je bil zadosten razlog, da jih New Swingovci zbobnajo skupaj. Na srečanju je bilo poleg petja tudi veliko obujanje spominov, saj so že vsi nastopali skupaj, pa tudi zato, ker je vsak praznoval svojo obletnico delovanja. Američani že 70, Argentinci pa 36. Steady, one more, steady, one more.